Župan srečanja pripravlja z namenom, da bi dobil še več informacij o potrebah občanov, ki bi jih potem uvrstil v načrt razvojnih programov in tudi v dvoletni proračun. Poturnčani so med največjimi težavami izpostavili, da nimajo pločnika. Zanimalo jih je, kaj oziroma kdo zavira pri gradnji pločnika od križišča v smeri proti soteski. Namreč eden od lastnikov zemljišč ne dovoli preko njegovega zemljišča speljati pločnika, gre samo za kakšen ali pa dva kvadratna metra, vendar je to ovira za nadaljno gradno in tukaj pač v tem trenutku še ne moremo rešitve najti. Tudi v smeri sel, kjer gredo otroci v šolo, bi bilo treba zgraditi pločnik, so še poudarili. Pločnik Poturn sela, za ta pločnik imamo narejeno projektno dokumentacijo, in čaka v bistvu samo še suhokranski vodovod, ker pod njim bodo umeščene inštalacije suhokranskega vodovoda, javne razsvetljave in še nekatere deloma druge. Na suhokranski vodovod, ki že kar nekaj časa čaka na odločbo države o sofinanciranju, pa je vezanih še nekaj drugih projektov. Tudi zamenjava azbestnih vodovodnih cevi, ki jih je po občini še za pol drugi kilometer, je dodal Muhič, ki so ga nekateri povprašali tudi, kako je z gospodinstvi, ki trenutno niso priključena na kanalizacijo. Naj gredo v izgradnjo lastne čistilne naprave. Vse domačije, ki so v okviru aglomeracije, bodo imele kanalizacijo in bodo priključene na občinsko, da tako rečem, čistilno napravo. Nekatere domačije pa so malo izven tega, za tiste bomo pač reševali problem od primera do primera različno. Župan bo obiske po vaseh nadaljeval v sredo, ko se bo sestal s Topličani, nato pa bo prisluhnil tudi potrebam prebivalcev Soteske in Podhoste.